Dober večer, dragi prijatelji petja, še posebej moškega petja, in lep pozdrav našim prijateljem naših slavljencev. To je moški pevski zbor Grafika. Sem Mojca Šega Novak in tako kot že vrsto let doslej mi je zaupana prijetna dolžnost, da tudi tokrat popeljem skozi ta prijeten majski večer, ki bo predvsem pevsko obarvan, čeprav nam bo prinesel še mnogo več. Z današnjim koncertom obeležujemo kar 2 obletnici. 85 let prepevanja grafike in 140 let grafične organiziranosti na Slovenskem. Malo je takih zborov in takih združenj s tako dolgo tradicijo, zato smo na ti 2 obletnici še toliko bolj ponosni. Pa pojdimo kar lepo po vrsti. Nocoj boste ploskali kar 3 moškim zborom. Zboru iz Borovnice, zboru iz avstrijske Koroške in našim jubilantom Grafikom. Ob vaši podpori, ob močnem aplavzu prikličimo že kar za začetek vse 3 zbore. Najprej naj prikorakajo v dvorano pevci moškega pevskega zbora Štingelc iz Borovnice. Prosim, da se jim pridružijo pevci moškega pevskega zbora Jepa Baško jezero iz avstrijske Koroške. In seveda še en aplavz, močen aplavz, da z njim pozdravimo naše slavljence. Moški pevski zbor Grafika. O našem slavljencu vedo skoraj vse, predvsem tisti, ki grafiko spremljajo dlje časa. Čeprav pa morda še ne veste, boste izvedeli iz brošure vse tisto, kar sta ustvarila pevec Franc Brunšek in zborovodja Jože Jesenovec.
Brošuro bomo pred zaključkom koncerta razdelili vsem vam, dragi obiskovalci. Pesem, tisk, beseda hoče pot prosto. Prosta bodi veda in umetnost žnjo. To so besede, napisane pred skoraj 100 leti, ki jih je uglasbil tiskar in nekoč pevec tega zbora, Ivan Kosi, in veljajo prav gotovo tudi še danes. Brez skromnosti bi pesem Geslo lahko postala himna Pergama, če bi se za to seveda izkazala prilika ali potreba. Tako, sedaj pa preidimo bolj v umirjene akorde. Naši slavljenci se vam bodo nocoj dvakrat predstavili samostojno. V prvem delu prisluhnimo 3 pesmim z ljudsko tematiko. In prva je Pride na sred vasi. Pride na sred vasi, pištolcova streli. Pride na sred vasi, pištolcova streli, pištolcova Veste, samo zgolj iz previdnosti nismo na nocojšnji koncert povabili ministra za obrambo. Tako da ne bi morda kdo učitev, da rožljamo z orožjem, pa s pištolo, pa s sabljami, pa tako naprej. Čeprav mi najbolje vemo, vsi tisti, ki poznamo staro ljudsko glasbo, da je to pesem. In ena izmed njih je Jaz sem si mislil sam. Jaz sem si mislil sam, da bom vojakom zbran za enega kanonirja. A zdaj sem pa vsak dan dragona imenovan, ker s končkom dobro veš, da znam. A zdaj sem pa vsak dan dragona imenovan, ker s končkom dobro veš, da znam. Poleg se zbiramo, pa rado delamo, nas gledajo Gospoda. Tam spredaj je major, na strani pa kaprol, še dosti drugih je okol. Tam spredaj je major, na strani pa kaprol, še dosti drugih je okol. Oj, siva
da lepo zasedlal, s tem delo svoje dokončal. Dekleta Štajerske, bolte pozdravljene, saj kmalu bomo skupaj. Če ravno čas ne gre, tak hitro kot želi, saj hitro bo minilo vse. Če ravno čas ne gre, tak hitro kot želi, saj hitro bo minilo vse. Zadnja pesem v prvem delu je v pravem pomenu besede ljudska in je še starejša od prejšnjih dveh. Pesem je bil enkraten mlad vrtnar, govori o mladem grajskem vrtnarju, ki se zaljubi v knezovo hči. Viri pravijo, da se je to zgodilo na gradu Smlednik. Podrobnosti raje prepustimo našemu solistu, pa ne komorkoli, temveč pevcu, ki je že 75 let zvest grafiki. V vlogi vrtnarja prosim pozdravimo v vlogi vrtnarja prosim pozdravimo Žara Gržiniča. Na ta zanimljivo celi far, veselo žvižgal bil vesel in zraven tole pesem pel. Veselo žvižgal bil vesel in zraven tole pesem pel. Na svetu roži sto poznam, skrivnost pa eno vam izdam, je roža mojega srca, prelepa hčerka knezova. Je roža mojega srca, prelepa hčerka knezova. najlepšo rožo si bo zbral, pa svojim ljubci jo bom dal. Če glik se zdaj en reven kmet, bom vendar enkrat knezov vzel. Če glik se zdaj en reven kmet, bom vendar enkrat knezov vzel. No, naš mlad vrtnar Žaro bo svoje fante odpeljal na krajši oddih, pa saj pravzaprav še niso utrujeni, toda prostor morajo odstopiti. In sicer našim gostom, moškemu pevskemu zboru Štingelc iz Borovnice. Pravzaprav niti ne vem, kaj nam bodo zapeli in kaj nam bodo povedali. Si pa želim slišati tisto značilno govorico, ki jo imajo tam doli v borovniškem koncu. Prosim, Štingelci, beseda je vaša. Smo moški pevski zbor Štingelc iz Borovnice. Borovnica je od leta 1994 samostojna občina in se nahaja na južnem robu Ljubljanskega barja in šteje okoli 3500 prebivalcev. Sredi vasi še danes stoji steber, ki je ostanek
nekdaj znanega borovniškega viadukta, ki je bil zgrajen leta 1857 in je že in je z železniško progo povezoval Dunaj s Trstom. Ta je bil takrat največji v Evropi, med drugo svetovno vojno pa je bil žal porušen. Prepevamo že dolgo vrsto let in redno nastopamo na prireditvah v domačem kraju, radi pa se odzovemo povabilo tudi od drugje. Predlani smo gostovali v Rimu in lani v Dublinu na Irskem. Veseli smo, da ste nas grafičarji povabili že drugič k sodelovanju, posebno pa nas veseli, da sodelujemo na današnjem koncertu, ki je posvečen visokemu jubileju 85-letnici uspešnega delovanja zbora. Iskrenim čestitkam se pridružujemo tudi mi in grafičarjem želimo še vrsto let uspešnega dela. Naš zbor vodi prizadevna zborovodkinja Tina Jerman, danes pa bomo peli pod vodstvom korepetitorja Rudija Cerk. Danes vam bomo zapeli 4 pesmi iz našega programa, in sicer V gozdu, besedilo in napev Mira Papler v priredbi Valentina Zadnika, Nocoj mi vošči lahko noč in Deželi moji je delo Rudija Bardorferja in pa Pastirček priredbi Frana Gerbiča. Živi nekle, kot roža sredi
Sanja, Sanja, rada tebe, Sanja, zabile nocoj. Da prišel si v sanjah k meni, potolažil si srce. Lahko nočni želiš, ljubica, ljubica, in pa sladko zaspi. Sanja, sanjala bi rada tebe, Sanja, zabile nocoj. Da prišel si v sanjah k meni, potolažil si srce. Lahko nočni želiš, ljubica, ljubica, in pa sladko zaspi. Deželi moji, kjer so rodna polja, tam žlahtna vinska trta miriši. Vsa doma učija z njo je okrašena, je kot nebesne šopek cvetjami. Spomlad posledva si se tam zaznava, že sliši nežno petje se povsod. Težaki vznesnijo hitje v gorice, zato se sliši petje vse povsod. Šel bom Jeruzalem, in pa vinski vrt, potem šel lakomce kot in pa v Pavlovsk vrt. Ljudska bom jukaj, se noči, saj žlahtna trta bogato rodi. Jeseni pa listje že odpada, očriček že odpil je svoj napev. Gor sredo nic Martina se proslavlja, saj prav zato je petje vse povsod. Šel bom Jeruzalem, in pa vinski vrt, potem šel lakomce kot in pa Pavlovsk vrt. Ljudsko bom jukaj, se noči, saj žlahtna trta bogato rodi. Kaj pa ti vriskaš, kaj pa ti piskaš, mladi pastirče svojim ovcam. Kaj bi ne vriskal, kaj bi ne piskal, zlato piščalko svojo imam. Zlato piščalko svojo imam. Meni očice so tovaršice, večje jaz sreče tu ne poznam. Čreda se pase, radostne glase, ptice v grmovju, miš vrgoli. Ptice v grmovju, miš vrgoli. Zvrelca priskali,
ptačeki mali, žejo ga sami, sami srebro. Sončece sije, žarke milije, to je bogatstvo, več kot zlato. To je bogatstvo, več kot zlato. Štingelcem zaenkrat prav lepa hvala. Sedaj pa vabim naše drage prijatelje iz avstrijske Koroške, da se nam pridružijo na odru. Izvolite, oder je vaš. Mi polepo smo Roma, okolna vaša Izara, čije domača je za moja, pisem še mi utihnua. Tukaj naše korenine smo, tukaj mimo našem karmamo, umjestva še zabojamo, a naučno vzignamo. Mi podjepo smo Roma, okolna vaša Izara, čije domača je za moja, pisem še mi utihnua. Naše tatje so ladino rane, pa nasledstvo so roče nam dane. Mi naprej jo dajamo, v zlatnem kraju še pojamo. Mi naprej jo dajamo, v zlatnem kraju še pojamo. Mi podjepo smo doma, okolna vaša Izara, čije domača je za moja, pisem še ni utihnua, ni utihnua. Dober večer, Slovenci kremeniti. A upahrejvam, dobro? Ja? Zdaj je že dobro, poznamo se. Ja, skoraj vsako drugo leto smo že tu, ali? Te četrtobrat smo mi pri vas. Najbrž ste vi ampak to bo pa drago koštalo, če boste za vsake 4 besede aplaudirali. Še malo začnem. Te četrtobrat smo mi pri vas, najbrž ste vi že site nas. Ali mi smo prišli vam radi? Saj zmage dan Slovenc slavi. Prav danes še Evrope dan za praznovanje je izbran. Najlepši praznik pa je ta, ki ga beleži grafika.
10x8 in še 5 je shranjenih v arhivu let. Zato že sivo brado ima, poglejte ga Jesenovca. Veliko radost je ljudem naš grafični Metuzalem. Mi smo pa imeli najdaljšo pot, zato so nam dali največ dela. Zapeli vam bomo 6 pesmi. Eno ste slišali, Mi pod Jepo smo doma. Pod Jepo, to je vaša kepa, to je tista naša gora v Karavankah, in Baško jezero je pa tisti kraj, tisto jezero, ob katerem so vasi, in iz teh vasi prihajajo naši fantje. Naslednja pesem, ki jo bomo zdaj zapeli, bo Sem bil jaz včeraj na Simnje, pa svet Šentjurije na Hore. Koroška narodna. Sem bil jaz včeraj na Simnje, pa svet Šentjurije na Hore. Tam ljubeca je rajala, srce me je zahajala. Ljubeca moja, ljubeca moja, ljubeca moja, ljubeca moja. Je błatenka konopa, rdeča kakega trža, je bil obok lilijen cvet, lepša roža na tam svet. Ljubeca moja, ljubeca moja, ljubeca moja, ljubeca moja. Sem prvič cmal korajžen bil, da bi mojo ljubco jaz dobil. Čabova uhci trajala, čabova v kupih hajala. Ljubeca moja, ljubeca moja, ljubeca moja, ljubeca moja. Naslednja pesem bo tudi spet koroška, iz Zile. Kot veste, je Koroška razdeljena na 3 doline, Rož, Podjuna, Zila, saj poznate pesem. In naslednja pesem je pa iz Zile, zapeli jo bomo pa v sestavu kvarteta. Najmlajši in 3 najmlajši in skoraj najstarejši. Žamerniče stvore Žamarlije žamar mlad, kada žamar mol pribura, ljubovrišče najboje, ljubovrišče najboje. Mu naprot priteče mati, kaj si žamar tak vesel, ko so doma take težave, da jih zgruntat ni mogoč, da jih zgruntat ni mogoč. Prišli so 3 vandravci, so ti peljali ženo preč, naša
Zdaj pa vidite majhno spremembo, pridružil se nam je orkester. Najmlajši naš Dominik nas bo zdaj spremljal na harmoniki in zapeli bomo furlansko narodno pesem Giovannin color di rose. Giovannin color di rose, Giovannin color di rose, Giovannin color di rose, ne passava chi cubo. Giovannin color di rose, ne passava chi cubo. Lui mi ha dit mandimu rose, lui mi ha dit mandimu rose. Lui mi ha dit mandimu rose, io le dit malafeno. Lui mi ha dit mandimu rose, io le dit malafeno. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Lui mi ha dit mandimu rose, io le dit malafeno. Zdaj pa nadaljujemo pravzaprav s himno današnjega večera, bi jo tudi lahko označili. Bratje, pijmo sladko vino. Za koga? Na zdravje koga? Grafike. Bratje, pijmo sladko vino, da razgreje nam srce. Prvi glas za domovino, drugega sami zase. Prvi glas za domovino, drugega sami zase. Kada spet ga bomo pili, eno prošnjo imam do vas, da bi se na me spomnili in na ta prelepi čas. Da bi se na me spomnili in na ta prelepi čas. Da smo radi se imeli, da smo si prijatelji bili, da smo skupaj preživeli svoje najsladkejše dni. Da smo skupaj preživeli svoje najsladkejše dni. Da vam še čisto na kratko povem o našem zboru, nekaj osnovnih informacij, in sicer zbor je lansko leto, novembra, praznoval svojo 50-letnico. In v ta namen smo izdali CD
ki ga danes lahko zelo ugodno kupite. Če vas veseli, če ima kdo željo, je na voljo, ker jutri bo bolj draga. Ja, cene rastejo, ne? Danes smo še zdržali ceno. Pojemo, kot rečeno, že 50, mislim ne vsi, 50 let. Eden je pa res od vsega začetka z nami in je tudi soustanovitelj tega zbora, pa ne bom povedal kdo. Sami uganite, nagrada je CD. Pojemo kot pač vsi moški zbori ob raznih priložnostih, predvsem v okviru domačega društva, ki mu je prav tako ime Jepa Baško jezero in ki praznuje 85-letnico tudi že. To se pravi, je z grafiko enega leta rojeno društvo in zbor pa ima zdaj zlatih 50 let. In upamo, da bo še tako ostalo naprej in da se bo še marsikaj zboljšalo in da bomo še kdaj k vam prišli, seveda. Da se spet vidimo tla pa vas v Ljubljane. Dobro? Zdaj se pa bi od vas radi poslovili svojim nastopom, tako rekoč, ker pridemo še enkrat skupaj z jubilantom in sicer s pesmijo Pridite nam v rože, je lepo, bohvišno vam dopadlo se pri nas. Pridite v rož. Hvala vam, dragi rojaki, lepo vas je bilo slišati tako v besedi kot v pesmi. Hvala lepa. Sedaj pa na oder vabim ponovno naše slavljence, da odslužijo še drugi del svoje obljube za nocoj. Sinoči sem na vasi bil najbolj. Sinoči
Večer, kot je današnji, vzbuja v nas lepe in morda malce boleče trenutke, prikliče v nas prijetne spomine na vse tiste, ki so kdajkoli prepevali v tem zboru, in tudi na tiste, od katerih smo se žalostjo v srcih že poslovili. Naj bo naslednja pesem posvečena spominu nanje. Obiskovalci in tudi dragi pevci, prišli smo do najbolj slavnostnega dela koncerta, ko bomo podelili Galusova priznanja za večletno zvesto prepevanje v zboru. Večina pevcev je takšno priznanje že prejela, tako da bomo nocoj podelili le 4. Zato prosim predsednika Zveze kulturnih društev Ljubljana, gospoda Jožeta Ostermana, da podeli priznanja. Bronastih priznanj za več kot 5 let prepevanja v zborih danes ne bomo podelili, ker so jih naši gospodje že krepko prerasli. Anada. Podelili pa bomo srebrno značko za več kot 15 let prepevanja. Pred leti jo je prejel Toni Zupanc, nocoj pa jo prejme Dejan Tusič. Podelili bomo še 3 zlate značke za 25 let pevske zvestobe. Kar nekaj pevcev jih že ima. Ivan Tusič, Ljubo Erjavec, Jože Praznik,
Lado Intihar, pa Andrej Cokan in Jože Jesenovac. Nocoj pa jo prejmejo še Janez Jakopin, Franc Brunšek in Franc Friškovec. Izpustila sem našega najstarejšega pevca, Žarka Gržiniča, ki vsa ta priznanja že ima. In še več. Ob Prešernovem prazniku mu je bilo podeljeno častno priznanje, s katerim mu je bila izrečena zahvala za njegovih 75 let prepevanja v moškem pevskem zboru Grafika. Gospod Žarko, iskrene čestitke za ta lep jubilej. Prav gotovo ima gospod Osterman pripravljenih nekaj besed, namenjenih našim današnjim dobitnikom. Prosim, izvolite. Najprej bi vam rad izročil še eno priznanje. To je jubilejna listina Sklada za kulturne dejavnosti Republike Slovenije za vaših 85 let petja in vam seveda ob tem iskreno čestitam. Poglejte, 85 let je res velika, lepa številka in našim grafikom res velja čestitati. Naredili so tako lepo, toliko lepih zadev, da smo lahko na nje upravičeno ponosni. In v imenu Zveze kulturnih društev in v imenu sklada se jim iskreno in v svojem in v imenu vseh njihovih kulturnih kolegov zahvaljujem za to, kar so do zdaj naredili. Druga zadeva je pa taka, 85 let je res lepa številka in v vabilu me je vseeno zmotil zadnji odstavek, kjer so rekli, da bi nekako vendarle se poslovili in tako naprej. A veste, to je seveda trenutek ponosa, trenutek veselja, ampak Jesenovec mi pa vseeno rekel, da bojo še malo razmislili o tem. In poglejte, jaz vam svetujem, tako pri moči ste, 85 let je lepih, ampak čez 5 let je to 90 let, potem seže pogled že na 100. obletnico in to so tiste prave številke, ko spet ponovno razmišljate. Naj vas bodrim. Veste, moram vam reči, da smo se ljubljanski pevci kar lepo navadili en na drugega, mogoče kdo, vi pa zagotovo hodite vsako leto na Šentvid na srečanje pevskih zborov. To je zares lepa prireditev. Tam sodeluje praktično vsa ljubljanska zborovska smetana, ljudje se poznajo, imajo se radi in moram vam reči, da ste grafiki zagotovo eni najbolj cenjenih zborov tam. Zaradi vaših izkušenj, zaradi vaše dobre volje in zaradi tega, da kot redki delavci, ki so včasih imeli veliko teh zborov in so delovali v podjetjih, ob tem pa peli in bili veseli, vi ste eni redkih, ki so še ostali in to veliko pomeni. Jaz vas bodrim, dejansko razmislite, upam, da vam bo dolg čas po petju takoj postalo, takoj, ko boste danes zapustili že tole dvorano in da se vidimo ob 90-letnici, potem pa seveda samo še tisti majhen skok do 100-tice, res ne sme biti problem. Hvala, čestitam. Gospodu Ostermanu prav lepa hvala za dobre napotke in dobre želje za vnaprej.
Sočasno z nocojšnjim koncertom poteka na Vrhniki slavnostna akademija v počastitev občinskega praznika občine Vrhnika, na kateri ti bo, dragi moj Jože, podeljeno priznanje občine Vrhnika, in sicer srebrna plaketa Ivana Cankarja. Priznanje boš prejel iz rok župana Vrhnike naknadno, toda pevci in pevke mešanega pevskega zbora Društva invalidov Vrhnika in seveda tudi vsi prisotni v dvorani ti iskreno čestitamo in se ti zahvaljujemo za požrtvovalno vodenje zbora. No, naslednji trenutki pa so namenjeni vsem tistim, ki bi radi pozdravili zbor, ki nocoj slavi, mu morda čestitali k obletnici in mu zaželeli dobrih želja, ne bom rekla za vnaprej, ampak kot smo slišali, Jože že ni več tako 100%, da bi se stvar kar nehala. Za začetek pa bom pred mikrofon povabila gospoda Dušana Rebolja, predsednika Konfederacije Pergam. Izvolite, prosim. Bom skrajšal. Dragi prijatelji, dragi gostje, pergamovci, dragi jubilanti. Danes smo se zbrali, in to je treba povedati, da obeležimo dva izjemno pomembna jubileja, ki jih letos praznujemo v Pergamu. 140-letnico ustanovitve prve delavske organizacije na Slovenskem, grafične sindikalne organizacije, in 85-letnico moškega pevskega zbora Grafika, ki deluje v okviru Pergama in je eden od najstarejših stanovskih pevskih zborov v Sloveniji. Na oba jubileja, na oba visoka jubileja smo v Pergamu ponosni. Hvala vam, spoštovani jubilanti, za to, da danes lahko praznujemo vaš visok jubilej. Nekaj kratko o zgodovini, zelo kratko. Leta 1968, 9. februarja, je na javnem zboru v Ljubljani za ustanovitvijo Društva grafičnih delavcev Ljubljane so bili postavljeni zgodovinski temelji za sindikalno organiziranje in delovanje, ki je bilo pomembno tako za grafičare, kot tudi za začetek širšega sindikalnega gibanja, delovanja in organiziranja na Slovenskem. Rodili so se temelji prve delavske organizacije na Slovenskem, grafičnega sindikata, ki danes v Pergamu deli strokovno znanje, izkušnje in moč skupaj z množico drugih sindikatov. Prav je, da se ob današnjem dnevu spomnimo vseh zgodovinskih izročil takratnih ustanoviteljev grafičnega sindikata, njihovega vizionarstva, bogate dediščine, več kot 100-letnega delovanja te organizacije. Prav je in tudi dolžnost, kar nam je v ponos, da se spomnimo vseh bleščečih imen in njihovih dejanj, Blaznika, Klajna, Bobna, Krajca, Jelovška. Prav je, da se spomnimo njihovih sodobnikov, Jurača, Paradiža, Lebna, ki so skupaj z nami nadaljevali delo ustanoviteljev in v okviru Pergama ustanovili aktiv grafičnih seniorjev. Imeli smo izjemno srečo, da smo z nekaterimi grafičnimi legendami delili skupne trenutke, njihovo znanje in izkušnje. In iskreno nam je žal, da so nekateri prezgodaj odšli, čeprav smo se ogromno od njih tudi naučili. Vlivali so nam optimizem. Jurač nam je večkrat približno povedal takole, ko je bil na naših sejah, ko smo razpravljali o plačah. Rekel je, gre vam slabo, vidim, ne? Nam je šlo bistveno bolje. To dokazuje, kje smo bili in kje smo danes. Nosil nam je prigrizke, dajal spodbudo tudi s kakšno kapljico. Takšne spodbude smo
dobivali in smo jih skupaj delili tudi z našimi jubilanti, mnogokrat. Mnogi skupni trenutki nas vežejo tudi s prijatelji, pevci, grafiki. Ti nam svojo pesmijo in ustrajanjem vlivajo pogum, dajo novo moč in bistrijo misli, ki so nam danes še kako potrebne. Ti so, to moram povedati na glas, nepogrešljivi člen grafikov in Pergama. Nepogrešljivi člen grafikov in Pergama. Danes, ker je tudi 9. maj, kot je pravilno bilo povedano, dan zmage, ki ga prosluje cela Evropa, je prav, da se spomnimo besed, ki so jih naši predniki ob ustanovitvi grafičnega sindikata povedali. Leta 1983 je to bilo. Delavsko vprašanje je velika civilizacijska ideja novega časa, ki se bliža svoji rešitvi. Te besede, ta misel je še danes kako aktualna. Danes, ko se srečujemo z mnogimi težavami, ko se upravičeno moramo vprašati, kakšno državo in družbo želimo imeti jutri, kako posodobiti in naprej graditi socialno podobo naše države, kako delavstvu zagotoviti kakovostna delovna mesta in plačilo, kako zagotoviti več znanja, več spoštovanja in več medljudskih dobrih odnosov. Pošteno se vprašajmo, ali smo sposobni soustvarjati moderno družbo, sodobno delavsko državo. Po odgovorih na ta vprašanja nas bodo cenili naši zanamci, potem bodo ocenjevali tudi naše delo. Spoštovani prijatelji, zahvaljujem se vsem tistim, ki so svojim znanjem, zagnanostjo in pripadnostjo soustvarjali podobo grafične organizacije, ki so nam pustili bogato dediščino tudi pri graditvi kulturnih in civilizacijskih vrednot. Zahvaljujem se vsem tistim, ki danes ne samo v grafik, temveč tudi v drugih sindikatih Pergama nadaljujejo in nadgrajujejo pred 140 leti začeto delo. Posebej se zahvaljujem našemu pevskemu zboru oziroma pevce grafikom, ki so dolgih 85 let gradili kulturno podobo Slovenije in s pesmijo širili podobo grafik in Pergama tudi v svetu. Na mnoga leta in vztrajajte še naprej. Hvala in srečno. Gospodu Rebolju lepa hvala. Bi želel še kdo? Jaz bom pa v imenu pevskega zbora invalidov nekaj rekel, ker pa prvo bom pozdravil vse tele borovničarje, Korošce in tele moje fante. Tudi sem že 30 let pri njih pel, več kot 30 let, da bom pa v imenu pevskega zbora invalidov rekel par besed. Dovolite, da še jaz namenim našim jubilantom nekaj besed. Prihajam z Vrhnike. Tu deluje mešani pevski zbor Društva invalidov, s katerimi imajo ti fantje kar pogoste stike, tako v Ljubljani kot na Vrhniki. Moji vrhniški pevci so mi rekli, za tele pozdrave si pa najbolj primeren ravno ti, saj si k nam prišel iz grafike. Sedaj pa, ko stanujem pa bližje Vrhnike, sem šel pa k invalidom pet. Pa tudi že kriterije teh mojih zdajšnjih pevcev zadovoljujem. Pevodeta imamo pa skupnega, smo več pri grafiki in zdaj ga imam istega. Namesto še veliko uspešnih let bom pa raje rekel, da pojte naprej še, če ne drugač pa sebi v zadovoljstvo, kajti petje te nekak dviga. Pa zgledujmo se pa vsi še požaru tu. To je pa idol za mene bil nekdaj. In dan še. Tako, če ni nikogar več, gremo nazaj k petju. Slišali bomo še eno pesem iz bogate zborove zakladnice. V zbor jo je prinesel inženir Stane Lumbar, vodja fantov iz vasi in seveda tudi pevec grafike. Prisluhnimo. Tam v štajerski deželi je živela deklica,
srca, uška soljo medovani, raju smiljenega srca. Tra-la-la, bum, la-la, bum, la-la, bum, la-la, tra-la-la, bum, la-la, bum, la-la, bum, uška soljo medovani, raju smiljenega srca. Stari Gašper Uško vpraša, Uška hočeš moja bit, Uška moja govorila, pojdi Gašper se soli. Uška moja govorila, pojdi Gašper se soli. Tra-la-la, bum, la-la, bum, la-la, bum, la-la, tra-la-la, bum, la-la, bum, la-la, bum. Uška moja govorila, pojdi Gašper se soli. Stari Gašper puško vzame, jo na vaše spolfarje, se je za bliske tarno, mlade Urške več ni bilo. Se je za bliske tarno, mlade Urške več ni bilo. Tra-la-la, bum, la-la, bum, la-la, bum, la-la, tra-la-la, bum, la-la, bum, la-la, bum. Se je za bliske tarno, mlade Urške več ni bilo. Tra-la-la, bum! V zadnji pesmi, ki jo bodo grafiki zapeli sami, se prepustimo zgodbi o dekletu, ki je hodila k studencu po vodo. Prosim, Žaro, popeli še zanič to svojo vojsko in to kar naravnost k studencu. Deklica se je mala z vedrom vodo, Vodi so hladno, na vec pa je ptiček sedel, deklisti, takole je bil. če voda v potoku skaliste, kdaj, gotovo izbira si drugo denaj. Studenček, zakaj se kališ? Oj, fantič, zakaj mi grešiš? Studenček, zakaj se kališ? Oj, fantič, zakaj mi grešiš? Oj, ptica, ti grda, kaj lažeš mi ti, peruti, če mogla pristrila biti. Jaz dobro vem to, da me ljubi tako. Da me nikdar zapustil ne bo. Jaz dobro vem to, da me ljubi tako. Da me nikdar zapustil ne bo. Minilo je leto in dan, deklica hodila po vodo vsak dan. Zakaj se danes studenček skalil? gotovo je Fantič greši. Zakaj se danes studenček skalil? gotovo je Fantič greši.
zdravju sonce sije, časti cvetja da na pot, da življenje v venec zvije ti neba, zemlje Ja, mi bi tudi radi Orožce radi čestitali jubilante za 85 letnico iz vsega srca. To je bila že prava muzika zraven, ja. Eno oko se nam radosti, eno oko se solzi. Radosti se zato, ker smo se dolga leta družili, bili smo prijatelji, pred 19 leti, če se spomnite, smo bili prvič tu, to je želo v prejšnjem stoletju. In 1998 let smo bili prvič tukaj in solzi se nam oko zato, ker pač je ne vem, če bo res ali ne, kot piše v vabilu, da bo treba nehati. Samo, če bo treba nehati, bo pač tako, ker se vsakemu to lahko zgodi. Ampak jaz še vedno upam, da bo zagnanost prevladala in da bo še šlo naprej in da se bomo še kdaj tu srečali in videli in družili. Radi bi se vsakemu osebno zahvalili za to druženje in čestitali s prav osebnim posvetilom, kjer piše takole. Če boste pa malo časa imeli, pa prve črke vsake vrste seštevali, boste pa dobili posvetilo. Jaz sam nisem razumel, kaj sem rekel. Piše pa takole v posvetilu: Prijatelji ljubljanski, naj spev naš doni, en sodček najboljšega za vas rumeni. Vam pevskim rojakom po grlu naj gre cekinasta kaplja, ki greje srce. Emonci, le dvignite kupico zdaj, mi z vami slavimo visok jubilej. Gostitelj naš dragi, ti zbor veteran, rdeč nagel si nosil ti narodu bran. A zdaj se spominjaš prepetih vseh let, France nam naštel jih je 85. Iskrene čestitke prinašamo mi, Korošci, sosedje tam z une strani. Ej, grafike pevci, naj Bog vas živi! Sedaj pa koroško priznanje z prestolom, ne? Z grbom, s prestolom. Ja? Ali knežji kamnom. Nekaj je gor, en grb je gor, koroški grb. Priznanje vsakemu pevcu Iveku Tusiću. Dejanu Tusiću. Tonetu Zupancu. Žarotu Držiniću. Ljubotu Erjavcu. Janezu Jakopinu. Francu Brunšču. Ladotu Intiharju. Andreju Cokanu. Francu Friškovcu.
Dovolite, da se spomnim tudi še enega prijatelja, ki ga danes nažalost ni na odru, ki pa je med nami, in to je Janez, Jože Praznik. Bradaču še nič nismo dali, ne? Že težko čaka za menoj. Ja, seveda tudi za Jožeta imamo nekaj, pa še nekaj, da se bo spomnil na teh 85 let, da bo v spomin tudi o nas Korošcih in za naprej želim vse najboljše. Bo, kakor bo. Za spomin pa še nekaj, da bo vedel, da bo gospod Jože vedel, kako trdo je dirigentsko delo, da se bo spomnil, kako je garal, kako so ga ubogali ali včasih ne ubogali pevci. Ne, vse se zgodi, aha, že Švica. Bi mu rad podaril majhno, skromno darilce, slikico, neke vrste karikaturo. No, takole oder se polni in Jože takemu polnjenju odra v bistvu reče, da se formacije popolnjujejo čisto po vojaško. In ta zasedba, enota sestavljena tu za menoj, je pravzaprav kar mednarodna že. In predstavila se nam bo s 3 pesmimi. Jože, ti pa prevzemi poveljstvo, dokler imaš še čas. Kaj kleple na vas je kleno koso, kaj kleple na vas je kleno koso, kaj kleple na vas je kleno koso. Sosedo France, daj jutri zarana po morju božnjo, sirotice, rožice vse. Škrjače prepeva, če dela veselo vrni. A jutri obzoriti svet je drobno, kaj čaka pa šte. Aj, kleple na vas je kleno koso, ta grdi France. Škrjače prepeva, če bila veselo vrni. A jutri obzoriti svet je drobno, kaj čaka pa še. Aj, kleple na vas je kleno koso, da grdi France. Sedaj pa bo kapelniško taktirko prevzel Aleš, ki bo v pesmi svoje fante popeljal, ja kam pa mislite, v kantino, kot ponavad. Tam se največkrat sliši, jaz pa moj gvažek se rada imava. Jaz pa moj gvažek se rada imava, častiva ta birka saj mora živeti. O vase pa noter
luk, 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 jest takoj luk, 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 luk. I ponoć jak ne lumpej, al na jom ima sam, to jagro propožinji, da tabak ne ostram. Šriva srce frame, činka tu svač moli. Lajbrž maže vs razcukan, Krišno boše kejuši, tralala, tralalivši paleni. Jespa, moj kvažer, prstitek namoram, dokler se malo udihvate moram. Jespa koj luk, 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 jespa koj luk, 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 luk. A pijanost je ena marnost, pa zapile vsačena. Je moja pupča zapelala, šocija moja mladena. Svariva sem te pupčel tu, od Lubinja da vsi vzhodu, a ti pa nisme slišal, v tavernale se visel. Se bom pobrava karima, odlej pa pojdam kam drham, i greš pa vzdolžno kajžo, se kaj narajžo. Jestra se ajna bil pa večje kape nema, večjo kapo že dobil pa pušeca še nema. Čala, čifi, čala, čifi, čala, čiko, čeko, čala, čifi, čala, čifi, lali, lali, lo. Jest kazano večjo vemke bibo pušec dava, jest se pa poljubu pohvalko se osmejava. Čala, čifi, čala, čifi, čala, čiko, čeko, čala, čifi, čala, čifi, lali, lali, lo. Kakor ste verjetno že opazili, so poleg pevcev delovni tudi naši snemalci, ki pridno beležijo vse, kar se je in se še bo zgodilo nocoj. Ekipa Dominika Krta iz Stran bo iz gradiva, ki ga bodo posneli nocoj, naredili CD in DVD. Koliko teh izdelkov bo narejenih, je odvisno tudi od vas. Če bi morda kdo želel imeti ta lep izdelek tudi doma, se lahko oglasi pri blagajničarki zbora, gospe Fani Rožman, ali pa pri Jožetu. Žeja, žeja, ti nesrečna žeja. Žeja, žeja, se pravi, se prijatelj skupaj spravi. Do, žeja, ti nesrečna žeja. Žeja, žeja, ti nesrečna žeja.
Ja, pa so bili res tako žejni, da štingelcom niso prvošili ene take mokre. No, sedaj pa zares. Izkoristila bom tale čas, ko se še tretji zbor razvrsti na odru in k besedi povabila enega od avtorjev brošure in sicer tajnika zbora Francija Brunška, da nam o brošuri spregovori nekaj besed. Spoštovani in dragi ljubitelji grafike, še preden se pevsko dokončno odžejamo, kar 3 zbori smo tle na odru, pa še nekaj besed o prepotrebni hrani, ki smo jo danes pripravili za nas vse. In to je tale pevska zbirka oziroma brošura, ki smo jo grafiki za vse nas pripravili ob naši 85-letnici in hkrati 140-letnici grafične organizacije na Slovenskem. Pred sabo bomo odslej imeli posebno hrano, knjižno hrano, dokument o pevski grafiki, torej o času v grafiki in o grafiki v času. Dokument o neki pevski zgodbi in razviti zgodbi, ki z besedo in sliko poje. Dokument, ki več odkriva in se pojavi kakor pesem, več daje in nam prikaže zgodovino zbora in vse njegove različne javne nastope. Toliko, da vam povem, zanimivo je in povedno hkrati, da je grafika prav na današnji dan, bilo je to 9. maja pred davnimi 83 leti, imela svoj prvi javni nastop. Zdaj pa javno zaključujemo svojo pevsko dogajanje oziroma svoje pevske nastope in če se nam bodo pridružili mnogi, za kar pričakujemo, da se bo morda zgodilo, potem bomo pevsko nadaljevali, kolikor to ne, vidite, da smo že hrapavi, da smo že v letih, potem bomo morali nehati. In še eno stvar bi porad povedal ob tej brošuri naši. To je dokument, ki poleg zborovodi in posebej poudari pevce grafike, kajti oni grafiki niso le ikone, slike, oni so zakon, ker v njih nastajajo zgodbe med pevci samimi in njihovimi poslušalci. Oni so zgodba, ljubljanska in slovenska, grafična in stanovska, pevska in družabna, ljubiteljska in skoraj zaradi profesionalnega pristopa profesionalna zgodba. Naj živi pevska grafika. Hkrati pa bi se rad ob tej priliki zahvalil našemu dragemu pokrovitelju, ki nam je pevcem omogočil ne samo nocojšnji koncert, ampak izdajo te publikacije, te brošure. Hvala dragemu Pergamo, hvala vsakemu posebej. Notri je, v tej brošuri je tudi nekaj teksta, ki so ga oni pripravili za 140 let grafične organizacije na Slovenskem. Posebej pa gre hvala in priznanje gospej Vidi Fras, ki nas pevsko, ljubiteljsko in tudi drugače podpira. Hvala lepa, Vida. In še 2-3 zahvali. Zahvala v mojem imenu, ki sem na svoj način se trudil okoli priprave te brošure. Gre predvsem sopevcem grafike, ki so vztrajali in še vztrajajo na tej nepozabni pevski poti in so tudi dali svoj prispevek k vsebini brošure. Zahvala zborovodi Jožetu Jesenovcu, ki s ponosom zre na prehojeno pevsko pot grafike, katere del je tudi sam tlakoval. V brošuri je njegovo mesto izbrano in izbrane so tudi njegove misli.
Zahvala tudi posebnemu in odličnemu spremljevalcu pevske grafike, gospodu Faganelu, za njegov prispevek v brošuri. In hvala vam vsem, ki boste tole našo brošuro odprtih rok sprejeli in brali ter podoživljali grafiko skozi čas od njenega rojstva do tu, kjer danes smo. Grafika je bila že ob samem rojstvu opredeljena kot delavski zbor. Preživela je več obdobij, kraljevino, socializem in sedanje čase. Bilo je obdobje, ko je bila partizanska pesem povsem normalna stvar, celo narobe je bilo, če je ni bilo. Pa so prišli časi, ko je ta zvrst pesmi postala nekako odrinjena in celo nezaželjena. Toda iz spoštovanja do preteklosti grafiki na vsakem koncertu zapojajo po eno iz te bogate zakladnice. In tudi nocoj bo tako. Pevec Toni Zupanc je sestavil venček partizanskih, ki bo v združenih glasovih prišel še bolj do izraza. Da bo izzvenelo tako, kot si želijo, so medse povabili Lilijano Stepic, veliko privrženko zbora, da se svojim glasom obogati nocojšnjo izvedbo. Pri vsakem veselju tudi pride mogoče malenkost pelina zraven. Današnji datum je dan, ko je pod rafalom mitraljeza padel moj oče 9. maja 1945 na Koroškem v Borovljah. Ko smo dobili pred leti eno malo zadoščenje finančno, so se kupil to trobento in z veseljem igram na njo partizanske pesmi. Poljane, Požane, tja do Bele Ljubljane.
vojska prode kot vihar. Dokler tu so brigade, ko zemljo nam ukrade na Slovenskem, smo mi gospodar. Dokler tu so brigade, ko zemljo nam ukrade na Slovenskem, smo mi gospodar. Na juriš, na juriš, na juriš, Grigorcev vihra skozi goste, so vragove vrste, so goste, udari, navali, vseka izvali, na juriš, okej partizan, letalo svobode je dan. Udari, navali, vseka izvali, na juriš, okej partizan, letalo svobode je dan. Slovenci kremeniti, ne stopimo v korak, da osvobodimo svoj domači prag. Čez gore, gore polja, po svetu naj goni. Slovenija junaška, svobodna si želi. Čez gore, gore polja, po svetu naj goni. Slovenija junaška, svobodna si želi. Svoboda res je zlata, svoboda nam je vse, za njo že bo treba, vsakdo naj umre. Čez gore, gore polja, po svetu naj goni. Slovenija junaška, svobodna si želi. Čez gore, gore polja, po svetu naj goni. Slovenija junaška, svobodna si želi. Naslov naslednje pesmi je čisto kratek. Sestavljen je iz ene same besede. Čisto vsi tu v dvorani to pesem poznate in ker jo poznate, jo boste zraven tudi lahko zapeli. Pevci vam bodo dali samo en mali znakac. Prav, Jože? Da bojo uganili, katera je. Da bojo uganili, katera je. Živi
In že smo, cenjeni obiskovalci, pred zadnjo pesmijo, s katero se moški pevski zbor Grafika tudi poslavlja. Dragi pevci, kar nekaj let je minilo od našega prvega srečanja in vsako leto sem bila izredno vesela, da sem lahko z vami delila te trenutke. Postala sem kar nekako vaša. Hvala vam, fantje. Preden pa grem iz odra, bom zadnjo besedo prepustila še Žarkotu. Žaric. Hvala, Mojca. Res si naša. In tako sem v študiju vstala. Kaj nam rečemo vsem tem, kar smo doživeli? Vedel sem, da je grafika marsikomu prirasla k srcu. Zato sem danes predvsem srečen, da sem med vami, dragi poslušalci, in vami, dragi pevci, vseh treh zborov, ki ste tako polepšali ta jubilej. Če kdaj, potem sedaj zagotovo vem, da smo se prav odločili, da na tak način sklenemo svoje poslanstvo. Hvala vsem, ki ste omogočili ta večer. Najprej svojim sopevcem, z Jožetom na čelu, ki se je naložil največ bremena ob tem jubileju. Lepo si ga izpeljal. Hvala obema zboroma, da sta uvekovečila ta za nas tako pomemben dogodek. Še enkrat hvala tebi, Mojca, za nocoj in za nazaj. Utrnila se mi je ena prispodoba. Hlapec Jernej je moral na stara leta iskati pravico in streho nad glavo. Nam tega ni bilo treba. Nam je starost polepšal naš stanovski sindikat Pergam, za kar se mu iskreno zahvaljujemo. Hvala lepa. Zahvalil bi se Jožetovi sestri Emiliji Erbežnik za tako okusno okrasitev, pa ne samo nocoj, za vsa leta, ko si nam krasila dvorane. Morda se sploh ne zavedamo, kaj sta napravila naš zborovodja Jože in tajnik Brunšek Franc, ko sta se lotila izdelave biltena. Sad tega dela že sedaj visoko cenimo. Če za seboj pustiš dobro opravljeno delo, imaš lep občutek in mene sedaj preveva prav ta občutek. Mislim, da smo besedo držali, če že moramo končati, storimo to pokončno. Pa še nekaj. Nisi povsem srečen, če sreče ne deliš še s kom. Zato vas vse, prav vse, ne samo pevce, po naslednji in obenem zadnji pesmi vabim, da se nam pridružite v sosednjem prostoru in nazdravimo vsem jubilejem in dobro opravljenemu delu. Za konec bom izrekel misel, ki je že bila slišana, pa se mi zdi tako pravšna, da jo bom tu pred vami sedaj povedal. Če bi se še enkrat rodil, bi zopet rad postal pevec grafike. Hvala. Je bila že napovedana zadnja pesem in tako se bo tudi zgodilo. Nič ne bomo dodajali. Pesem je toliko simbolična, da karkoli bi dodali, ne bi bilo to več tisto. Morda že malo slutite, katera pesem bi bila ta za na konec. Simbol slovenstva. Mi ga gledamo z južne strani, Korošci ga gledajo z severne strani. To smo si izbrali za zadnjo pesem. Oj,